Koncern Kolektor v letu 2018 planira realizacijo produktov in storitev nekje na nivoju nad 700 milijonov evrov. Pri večini teh izdelkov in storitev so prisotne tudi znanja in kompetence, ki jih imajo diplomanti Fakultete za elektrotehniko iz Ljubljane. Ker koncern Kolektor nedvomno spada med najbolj uspešna podjetja v Sloveniji, že samo po sebi to dejstvo pove pomen tovrstnih diplomantov, znanj, kompetenc in angažiranosti, ki jih ti ljudje za koncern predstavljajo. Kolektor je z temi ljudmi zadovoljen in na njih stavi tudi v prihodnje.